A je potem še kakšen velik uspeh slovenske države bil po prevzemu evra, po vaši oceni? Kot že rečeno, prevzem evra sam po sebi ni bil uspeh. Uspeh je bil, da smo izpolnili kriterije. Ne? To je pomenilo, da smo takrat imeli zdravo gospodarstvo. Malti ni uspelo, takrat Cipru ni uspelo, Estoniji ni uspelo, Litvi ni uspelo, nam je uspelo. In zaradi evra je tudi na 100 tisoč naših rojakov v času finančne gospodarske krize večinoma ohranilo realno vrednost svojih prihrankov in realno vrednost svojih nepremičnin. Hvala. Srečno.